Bilo bi čudno, če ne bi začel s tisto pesmijo, s katero smo zmeraj začenjali naše literarne večere, to se pravi s prvo pesmijo iz zbirke pesmi štirih, Bela pravljica. Križem svet gredo stopinje, križem svet gazi po snegu. Bog ve, kdo je šel pred mano, Bog ve, kdo za mano gre. Vse poti so večno stare, vse gredo nasproti smrti. Vsem je na začetku rojstvo, vsak korak je večno nov. Križem svet gredo stopinje, križem svet gazi po snegu. Ena izmed njih je moja, na njo pada, pada sneg.